Živjo. V vseh medijih ste že zagotovo slišali cel kup podatkov o obeh predsedniških kandidatih. Jaz pa imam za oba pripravljenih nekaj infodromovskih vprašanj. Greva hitro igro asociacij. Najljubša hrana? Čips. Špageti. Najljubši šolski predmet? Zgodovina. Zgodovina. Najljubša računalniška igrca? Vse. Tetris. Sproščanje. Ležalnik. Šport. Najljubši domači ljubljenček? Bil je kuža. Zdaj pa je paja, ki ga imam v kopalnici, pa ker noče izven, pa se mora kar posvijel. Želva. Kako bi kot predsednik mladoletnim dali glas? V zadnjih 5 letih so bili mladi v osredju moje pozornosti, zato ker se mi zdi, da pač to naša prihodnost in da ne gre samo zato, da slišijo mene, ampak da jaz slišijo njih. Tako, da se jih povabi na kakšne posvete, da se jih povabi zraven, ko se o čem odloča, da bi predvsem povedali svoje mnenje o stvarih, ki jih težijo. Kaj pa mislite o nacionalnem preverjanju znanja? Da ali ne? Da, ampak mislim, da je nekatere stvari vendarle za spremeniti, da so nekatere stvari tudi prezgodaj. Se mi zdi, da je prav, da je eno preverjanje več kot eno malo. Jaz najbolj zaupam staršem in jih vedno prosim za nasvet. Koga pa prosite za nasvet vi? Mojega sina. Poprosim svetovalce, zaposlene na občini in pa še kakšne prijatelje. Predsednik države se mora o imenovanju ljudi na pomembne položaje dogovarjati tudi z vlado ali parlamentom. Ali morate biti takrat popustljivi ali vztrajni? Oboje, ker samo tako lahko pridemo do pametnih kompromisov. Treba biti kar odločen, je pa res, da je treba tudi skleniti kdaj kakšen kompromis, ampak nikakor pa ne smeš biti v preveč podrejenem položaju. Moraš povedati tisto, kar misliš, da je prav za državo. Prihodno nedeljo bodo volivci odločili, kdo bo imel naslednjih 5 let pisarno v tej stavbi za mano. Si polnoletni, odločitev je vaša. Se vidimo!